Dame in gospodje, danes si bomo pogledali eno res posebno vrsto posebneža. Tako posebnega, da ne je drugega kot posebno salamo, pije vino in radensko posebej in v denarnici nosi posebno izkaznico. To je en in edini Tomek. Na si mažem roke z drekom, samo to ti dis bo izjema. Pam, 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 bum, bum, Tomek spet na bitu gor, itd. To je njegov diss track na enega Benos Buenos tipa, ki je tudi kaliber za imet lastni video in je bolj otročji kot bejbe, ki jim pišejo slovenski reperji na Snapchatu. Ba je. Venus, uničim te, ej, zdaj me poslušaj, okej, tvoj flow je za tretji razred, si gej, tvoji teksti so stupid, you hej. To je res posebna vrsta genija, da reče človeku, da je njegov rap za tretji razred z rimami, ki so za drugega. Tvoje rim zvenijo, kot da si iz tretjega A-ja, brcnem te v jaja, ringa ringa raja. Bolj drag kot drugi, v vsakem si z gobcom prdel, nič pametnega nisi povedal, marsikoga si prizadel. Marsikoga je prizadel, Tomeka sicer ne, on se je tak že rodil. Pol pa kažeš gang sajne, nikol cure fajne si me ču, pazi da te nem se zu, vu. Vu, tip je zhekal rime. Sploh ne rabiš najti cele besede, da se bo rimala, ampak samo zadnji zlog, og. Res si zabit, vzemi si kredit. Pa si idi zobe, uredit moj. Okej, sej verjetno tlej je še napredoval, ker ta komadi že tako je na 2 leta star, čeprav po besedilu malo bolj deluje, da je bil 2 leta star tip, ki ga je napisal. Tvoj rap gori, tvoj pa smrdi, najdi novi hobi si. Ko pa kupček naredi, to se šteje 1, 2, 3. Ne veš, kaj si se spustom jav, za vsako besedo, ki si jo rekel, ti je lahko žal. Ne, tip ni dejansko rimal neki na mjav. Mislim, če to velja v repu, pol lahko jaz začnem delat komade. Kuža reče, ho, pejdi ti domov. Ne vem za vas, ampak dosti krat hodim s telefonom naokoli in mobilni podatki žal niso čisto vedno zanesljivi, tako da potem se povezujem na ta razna javna Wi-Fi omrežja, ki pa vsake toliko sploh niso niti zaščitena. Kar pomeni, da lahko naključni ljudje tam blizu vidijo, na katere strani se povezujem in če te niso zaščitene, celo ukradajo moje osebne podatke. No, v takih primerjih prižgem VPN in bam, naenkrat več noben ne more vohuniti, kaj gledam. Huh. In če bi tudi vi radi imeli eno skrb manj v življenju, preizkusite Surfshark. Surfshark je VPN, ki vam zagotavlja vse, kar od VPN-ja rabite. Dodatno zasebnost, zaščito podatkov in da prekrije vašo lokacijo na internetu. In zakaj je to dobro? Zato, ker boste tako lahko surfali po internetu anonimno in varno, ker so nekatere storitve opazno bolj poceni iz drugih držav in zato, ker vaš internetni ponudnik ne rabi prav nič vedeti, kakšne torrente vi pobirate in zakaj. Poleg tega vas pa njihova dodatna storitev Surfshark One zaščiti tudi pred virusi in drugimi nezaželenimi vsebinami. Uporabite mojo kodo Marko za dodatne 4 mesece brezplačno preko mojega linka v opisu. Okej, zdaj pa nazaj na Tomeka. S časom je Tomek napredoval kot glasbenik in njegovi teksti so tudi napredovali iz takih, ki bi pisal v 3. razredu, v take, ki bi pisal v 4. Si ti raper, ne se šalit, ne sam sebe prehitevat, prosim, ne se toliko hvalit, ne nam nekih spotov snema, dečko, nehaj fleksat, zato ker ne boš dobo seksat. Ja, verjem te, je probal. V tem komadu Nehaj fleksat se spravlja na fleksanje, kar je po moje kar pogumno od njega, ker to je tako 80% repa, tudi njegovega. Lobam slovom kolo Berto Lober, moj tekst je dovolj dober. Mi je pa všeč ta zadržanost pri tem, ko hvali samega sebe, moj tekst je dovolj dober. Ne super, ne najboljši, ampak dovolj dober, ne? Fake gangsta raperom, spletem kitiko, identificiram se, ko gluh ne čujem vašo kritiko. Identificira se kot gluh. Zanimivo, ker mi ostali bi te identificirali kot nekaj, kar zveni precej podobno. Niš si car, pa makar spod si rentaš en kar, dečko, kaj ti bo avto, če ne najdeš rime na flauto. Reče nekdo, ki očitno ni našel smiselne rime na avto. To je, kaj ti bo torba, če imaš kolo moment slovenskega repa? Resnica je, da sem ustvarjen za freestyle in rap, vem, da dnar je zloba, samo manga puni žep. V komadu Nehaj fleksat razlaga, kako ima full cash-a, kakšna legenda. Naslednji spot se bo klical Zdravo življenje in bo posnet v celoti v Meku.
Ampak okej, mogoče je bil to izoliran primer in je drugače Tomek ful skromen dečko. Ej, ej, delam samo fucking pare, prijem vun, prazni paže v žepi mam fucking gnare. Delam samo fucking hite, prijem stu, brez lirik paže spitam gor na bite. Zgleda niti ne. Pravijo mi Tomek, kdo ti teksta piše, jaz pravim jim fucking niše. Mogoče bi si lahko počasi koga našel. Niše nere tako pisat, niše nere tako jaz disat. No ja, niše po osnovni šoli. Nekak prišel bom do kaša, nekak prišel bom do kruha, čez muziko ne bom služil, polje pač vam uha gluha. Polje pač vam uha gluha. Ej. Kaj je bil ta ej na koncu? Ej. Zgleda kot da je imel nek kratek trenutek lucidnosti in je ugotovil, da v bistvu repa o temu, kako bi nekega dne rad služil denar z glasbo, potem ko je lih kar razlagal v istem komadu, kako služi ful enega denarja. Spraševali so me Tomek, lahko avtogram. Ne, te niso. Samo avtotuna ne poznam. Ne, res ne zgleda, da ga. Ta komad se kliče Rap Bog, ampak malo zveni, kot da se je v naslovu zatipkal za eno črko. Life jih dava, pa se naša muzika rola na vsakem kotu v mesti, takak džola, te lirične ideje, ki jih piše mi ni dala šola. Ne, ni mi tako delovalo. Čoli sem se isko, na pol poti zgubo sem rap si obljubo. Ej, prijatelj. Glej, še vedno je čas, da si obljubiš nekaj, kar ti bo bolj ležalo, kot, ne vem, praznjenje diksijev. No, ampak potem s časom je Tomek odkril tudi svojo romantično plat. S tobo preživi čas pomagati vsaki dan, samo ti si odišla stran. Upam, da boš daj verjela v to, kaj sma imela, si mogoče zaželela me met nazaj. Svojo romantično plat in pa zgleda tudi autotune. Makar v temi in v soncu, vse bi naredil za tebe, tebe več ni tu in to me ful jebe. No ja, to, besedila, petje, komplet izvedba. Sem druge vse spregledal, tvoj pogled me umori, na smeh pa umiri. Nas, tvoji komadi, tudi nekaj od tega. Po vsem, kaj sma imela, pričakuješ, da pozabim in to ti je dokaz, da dobro pride slabim. Nisi... Pol, čaki, s čim dobrim je pa prišla ta pesem? Tako ko vse druge, ti si prava tista, če bi bladil knjige, nikoli ne bi obrnul lista. Aha, se pravi tako kot pri vseh ostalih knjigah, ki si kdaj videl. No, ta pesem je bila malo žalostna, ampak brez skrbi, ker potem Tomek hvala svoji neverjetni romantiki. Danes sem se zbudil, pogledal na uro, mislim, da je taj, da si najdem novo curo. Vstanem se, fuck, ura je 10, mislim, da je taj, da bi not garivo spet. Le najde pravo ljubezen. Ko se bomo videla, ko bo prišel čas, ti povedal bom, da imam te rad. Rima čas na rad. Skri se preširen, imamo novega nacionalnega poeta. In če videl bi koga, da te grdo. Ej, če te ne prepriča to, da bi tepu folk, pol pa res ne vem, kaj te bo. Pridi sem, sem ti rekel! Da rate imam, jaz rate imam, ob meni si, nisem sam, veš da... A res, ali kaj, nisi sam, ko je nekdo ob tebi. Wow. Pač besedila ima res skoraj bolj globoka od otroškega bazena. Tvoj glas je kot zdravilo. Mojim ušesom. Po tem komadu bi ga tudi jaz rabil eno dozo. Ko boma stara, pa zrase mi ful brada, se bom jaz naredil, da se počutiš mlada. Kaj temu tipu pišejo besedila v nekemu vrtcu, ali kaj? Ej, kdaj si star? Ko ti zraste ful brada. To sem se jaz spomnil. Sedla si me kot neki demon, sladka si mi, bolj ko mu bon, sanjam o tebi kot neki debil. Okej, okay. Torej sanjaš vedno vse po starem. No, samo Tomek ne snema samo komade, ampak tudi družbeno kritične videe. Mislim, da ni TikTok zdravi za možgane sploh, za otroke mladih let. Ni zdrav TikTok za otroke mladih let, za tiste 60+, je že boljše. Začel sem tudi na Instagram davati klipe gor, tam so tudi hate komentari, ne. Maš folko piše,
imaš skrit talent, naj ostane skrit, to so tisti najbolj ono, najbolj izvidni. Mislim, napram tvojim besedilom. Kaj je že en napisal? Da se njegova babica vstala z vozička, da je vgasnila muziko. Sicer to tu ni neki original, ne? To... Najboljše pa je, da se v tem videu nekaj pritožuje čez neoriginalnost hate komentarjev, v videu čez en teden, kjer pa kritizira enega drugega youtuberja, reče... Ja, jaz mislim, da ima skrit talent, ki bi mogel ostati skrit, ne? Pa mi, pa... Ja, zadnjič je... Sem predvajal muziko, pa se en z vozička vstal, da je vgasno njegovo. Res. Ti preciklira svoj hate komentarje za nekoga drugega. Fak, mogoče zato v svojih distrekih govori ljudeh, kako so njihove rime za osnovno šolo. Ker v bistvu on samo prodaja dalje, kar so drugi rekli o njemu. Ta video je drugače ful vredeno gleda, ker notri ni samo Tomek, ampak tudi nek njegov kolega z najbolj ponavljajočim catchphrase-om na svetu. Veš kaj mislim? Ja, ko misliš, da ne bi moglo biti slabše, vidiš to, ne, ko... Nova muzika, ne? Ja mislil, da ne bi mogla biti slabša, pa pač nova še slabša, ne? Tak da, ja, sorry brat, bom probal, mogoče bo naslednja še bolj slabša. Še bolj slabša, to bi on lahko dal na svoj merch. Spregovori pa Tomek v tem videu tudi o svoji uporabi substanc. Mislim, se ni nič novega, ne, se ni neka skrivnost, da jaz kadim marihuano oziroma sem jo kadil oziroma sem dosti krat kadil marihuano. Ampak zadnji mesec sem ful dosti skadil. No, vidite, če ste kakšnega od svojih kolegov hoteli prestrašiti, da neha kaditi, ni boljše proti reklame. Ne vem za vas, ampak jaz mislim, da je ta video dokaz, da bi štajerci mogli ostati na alkoholu. Toti video nima nekega konca pa ne repa. Samo pač je, okej. Nekaj za začet. Video nima ne konca, ne repa. Ampak, je pa poln pametnih misli od začetka do štarta. Aha, dosti ljudi še me vpraša, kak si to izmislim. To je tako meni najbolj neumno vprašanje, ne? Kak si izmisliš to, kaj napišeš? Kaj to ti iz glave pišeš? Ali ne, skot pišem. Skot bi pisal, če ne z glave, ne? S kurcom težje, ne? Če bi s kurcom pisal te... Ne bi nič se videlo, niti po moje. Če bi pisal s kurcem, se ne bi videlo. Drugače, če Tomekov narata karijera kot reper, se lahko še vedno preizkusi kot plesalec, ker tej dance movie, ki jih dela, to je noro. Halo, ej. Mat, kaj biš mene diso? Sam si Nikol, nisi. Freestyle this bitch out. Veš, da rate imam, jaz rate imam. Tako, dobesedno. Za nakonec pa si poglejmo še moj najljubši komad, ki ga je Tomek kadarkoli sestavil. Pozor, tukaj izgleda niso imeli keša za autotune, tako da Tomek malo... Sej boste slišali. Špukam strupe, direkt in od v uhe. Če skapiro nisi, pol ti mozak gluh. Sorry Tomek, če en ne bi skapiral, pol mu je lahko mozak malo gluh. Ampak če noben ne skapira, pol je tle kakšen drugi mozak malo defekten. Sem leto z letalom, vun skočo s padalom, pristal nad pedalom, do tebe se spedalo, pa ne bom se ja šalo, ker prijem ja za šalom. Listen. Oh moj bog, to zveni dobesedno kot neke rime, ki smo jih pisali sošolci v osnovni in si zdraven mislili, kako smo cari. In še mi smo imeli dovolj zdrave pameti, da jih nismo šli nikamor objaviti. Sploh še ni konca, pa gre se do konca, ker guzice ti fotkam, ne kockam piramidom. Repere jaz kidom, zide zidom, brike brikam, ko ti spikam, te zlikam, aktivn se premikam. Brike brikam, aktivno se premikam, kot ko ti dajo v srednji nek spis za napisat in ti samo začneš nabijat not na ključne besede, samo da čim prej dosežeš word count. Imel sem puno flašo vode, pa sem z levom pil, pol pa sem jo jaz nekaj pozabil, ker sem jo skril pa... Ta flaša vode je drugače pri njemu zelo pomembnega pomena zgleda, ker se v enem videospotu konstantno igra z njo.
V bistvu, zdaj, ko razmišljam za nazaj, kaj smo sigurni, da je ta komad bil napisan o neki baby in ne o tej flaši? Ker malo mi začenje delovati, da je tip zaljubljen v njo in da o flaši govori, kaj vse bi počel. Oh, fuck, še dobro, da ni od fruca. Pa pozabo kam, nisem sam, si pa se pomarančni sok, pojem en jod. Če ste mislili, da ne boste nikoli slišali, kako odrasel človek rima sok na pojem en jok, ha! Se morate počutiti kar glupe zdaj, ha? Reperi, reprep, ko te primem jaz za rep, ko repaš mi gre na smeh. Ja, nisi edini. Pač, ne vem, na tvojem mestu bi se malo vprašal, zakaj noben drug v teh tvojih videospotih noče pokazati obraza. Ko jabuko grizem, ko lase vam strižem, ti zizi, ko zizem, za majk te jaz primem, pa rime ti rimem, izrinem te, dokler ne zginem, za ovinkom ovinem. Za ovinkom ovinem, ne me jeba. Mesto ust mam klun, pa te klunam si droptina, kartica al gotovina, ko vletim z eurospino. Kaj se tle dogaja, to je noro. Edino, kar me moti tle, je, da tip snema v dostavnem kombiju in nikoli vmes ne reče, da je paketar. Fak, stari, priložnost zamujena... Rima se na žena. In to je bilo to, kar jaz ne morem več. Pejte se zdaj takoj subscribe-at na Tomeka, zdaj takoj, ker rabimo več takih videov, čim prej. Dejmo folk, gremo združiti moči, da Tomek postane naslednji Čalesale. Takoj zatem pa lahko lajkajte ta video in seveda se naročite na moj kanal, če se še niste. Za vse, ki bi me radi prišli pogledati v živo, se pa naša turneja Črnega humorja počasi zaključuje, ampak imamo še par datumov pred poletjem. Velenje, Sovodeň, Murska Sobota, Postojna, Šentjur, vsi datumi in lokacije bojo dostopni na moji spletni strani. In pa seveda, ne pozabiti preskusiti Surfsharka preko mojega linka v opisu. Ajde folk, čau!